Evropska unija, ki se vrača k svojim temeljem, ki ponovno razume, kaj je pravna država, ki ponovno razume, kaj je solidarnost. S to sijajno ekipo imamo socialni demokrati izjemno priložnost, da naredimo spremembe, da lahko majhna Slovenija spreminja Evropo in da lahko spremenjena Evropa spreminja svet. Da, moramo ozeleniti naše politike, ozeleniti moramo naš pogled, ozeleniti moramo naša življenja. Trajnostno politiko, ki bo nagovarjala predvsem kakovost življenja, ne pa spodbujala interes kapitala. Predvsem zato, da bomo tako sočloveku, skupnosti kot našemu planetu lahko ponudili najboljše rešitve za prihodne izzive. Da je potrebno to pričakovano starost napolniti s kvalitetnim življenjem in ustvariti pogoje za aktivno državljanstvo. Ker je lahko zgolj to varovalo tako za zagotavljanje mednarodnega miru, zagotavljanje vladavine mednarodnega prava, ker brez tega ne bo šlo, zato, da bomo nadgradili svobodno trgovino z pravično trgovino. Ključno, kar je pri varnosti, je to, da mora biti tako glede osebne varnosti kot socialne varnosti v ospredju načelo enakosti. Uvedli vseevropsko enotno pogodbo o zaposlitvi. Bi si izborili skupno minimalno evropsko plačo. In vsi, ki bojo šli na volitve in dali glas za nas, izboljšali stanje Evropske unije po več desetletni vladavini konzervativnih sil. Glas za socialno demokracijo bo omogočil te spremembe.